Kako se bo odvijalo reševanje na področjih, kjer so čakalne dobe najbolj akutne, najdaljše? Ne glede na točnost podatkov, s katerimi danes razpolagamo v zvezi s čakalnimi vrstami, smo identificirali trende in pa tiste vrste zdravstvenih storitev oziroma področji, kjer so najdaljše čakalne dobe. To so nevrologija, revmatologija, ortopedija, dermatologija in pa kardiologija. Tukaj imamo tudi delež tistih, ki čakajo čez dopustno mejo največji, tako da smo se lotili teh področij. Kot pilotni projekt smo vzeli področje ortopedije, kjer smo se lotili tega zelo analitično in sicer na eni strani pravzaprav čistimo zdaj čakalne sezname, tako da bomo pri vseh izvajalcih teh storitev prišli do, čistega stanja, kaj pravzaprav opažamo, da tudi pri samih izvajalcih storitev niso seznami povsem ažurirani, tako da je potrebno v prvi fazi prečistiti čakalne sezname, dobiti natančne podatke. Na drugi strani zdaj delamo tudi, popis kapacitet, ki so na trgu. Vmes je seveda potrebno definirati normative in standarde, v kolikem času je možno narediti neke storitve in kar je ena izmed pomembnih lastnosti, seveda je vedno predmet polemike tudi financiranje, ampak zagotovo je potrebno zagotoviti financiranje za time, ki bodo pravzaprav delali kot dodaten obseg dela na skrajševanju čakalnih vrst. Tako da imamo tudi delovno skupino, v katero so vključeni tako predstavniki ministrstva, zdravniške zbornice, kot tudi predstavniki izvajalcev, s katerimi se enkrat na teden dobivamo in zdaj pripravljamo ta pilotni projekt ortopedije, na osnovi katerega bomo potem naredili projekt za vseh 5 ključnih področij. Zdaj, kar se tiče čakalnih vrst, bi posebej izpostavil še to, da bo potrebno po opravljenih dodatnih prvih specialističnih pregledih pripraviti ukrepe tudi za funkcionalno diagnostiko in potem tudi za sam hospitalni oziroma operativni del. Saj vemo, da se nam bodo čakalne vrste potem, ko bomo te dolge vrste počistili na enem nivoju, se bo to preselilo potem na diagnostiko in potem na hospitalni del, tako da je to zelo kompleksno. V prvi fazi želimo skozi, če temu rečemo tako, udarniško delo, počistiti te prekomerno dolge čakalne vrste in potem seveda pripraviti nabor ukrepov, ki nam bodo zagotavljali, da se te čakalne vrste zopet ne bodo podaljšale. Kaj ugotavljamo skozi leta? Pravzaprav je vsaka aktivnost, ki je bila izvedena na področju čakalnih vrst, sicer kratkoročno na določenih področjih čakalna vrsta skrajšala, tako ko je bil ukrep zaključen, so se te podaljšale oziroma so postale še daljše, kot so bile v preteklosti. Tako da bo potrebno, tekoče ali pa ažurno izvajati tudi ukrepe, da se te čakalne vrste ne bodo zopet daljšale. Zagotovo pa trditev, da čakalnih vrst ne bo in da jih ni, je neresna in ni vredna resne obravnave. Čakalne vrste vsepovsod so in tudi bodo. Gre pa seveda za to, da jih skrajšamo tam, kjer so nedopustno dolge in seveda tiste, kjer se pa lahko pacientom zdravstveno stanje v času čakanja bistveno poslabša. To je zagotovo ta trenutek naša prioriteta. Kaj pa zobozdravstvo in ortodontija, kjer zavarovanci, pacienti, nenazadnje pa tudi izvajalci že dolgo bijejo plat zvona? Zobozdravstvo in ortodontija je zagotovo ena izmed najbolj perečih področij na segmentu čakalnih vrst. Imamo tudi specifično situacijo, kjer je približno polovica izvajalcev, koncesionarjev in približno polovica zaposlenih v javnih zdravstvenih zavodih. Vsepovsod na vseh drugih storitvah je bistveno več zaposlenih v javnih zdravstvenih zavodih, torej tudi, privatizacija, popolna privatizacija, ki jo nekateri zagovarjajo, zagotovo ni dobra. To se vidi na področju zobozdravstva, kjer, kot sem rekel, imamo približno pol izvajalcev zasebnikov in pol javnih zdravstvenih zavodih, pa vemo, kakšna je dostopnost do teh zdravstvenih storitev. Tudi tukaj smo začeli že na področju izobraževalnega sistema, tako da tudi to je tema z obema medicinskima fakultetama, za začetek že povečevanje vpisa na teh programih, tako da smo medicinski fakulteti v Mariboru odobrili strani ministrstva povečan vpis na tem področju, torej na področju dentalne medicine za 25 študentov na letnem nivoju, tako da bomo morali začeti z reševanjem problematike že na področju izobraževanja. Seveda bo potrebno tam, kjer ne zagotavljamo kot javna zdravstvena mreža
bom rekel, optimalne dostopnosti do storitev, razmišljati tudi o dodatnih koncesijah. Mislim, da ravno ta trenutek je razpis v Ljubljani za 3 koncesije za ortodontsko dejavnost in tako naprej. Se pravi, tudi to je področje, na katerem se veliko dogaja.